Podporna sila turističnim deležnikom na Dolenjskem je Razvojni center Novo mesto, na katerem spremljajo razpise, ki v zadnjem času predvsem izpostavljajo trajnostni turizem. Na razpise se javljajo občine. Turistični ponudniki manjši pa v bistvu v sklopu razpisnih pogojev skušajo v bistvu reševati tiste malo večje investicijske, bom rekel, načrte. Predvsem imamo manko pri nas, tako bom rekel, pri nekih doživetjih oziroma predvsem pri nastanitvah. Nastanitvene kapacitete smo na Dolenjskem načeloma kar šibki. Med uspešnimi dolenjskimi občinami sta Topliška in Novomeška. Slednja na področju turizma izkorišča naravne in kulturne danosti. V zadnjem času v spredje postavljajo prireditveni turizem. Vidimo pa priložnosti predvsem še na novih turističnih produktih, ki smo jih v zadnjih letih sami razvijali in tudi pomagali ostalim producentom, da jih razvijajo. Pozitiven primer tega je gotovo Trška gora, kjer smo razvijali tako odprte zidance kot profesionalno pomagali razvijati profesionalno ponudbo nekaterih ponudnikov, kar se danes že zelo lepo kaže. Stavijo tudi na kolesarstvo, zato Novo mesto imenujejo tudi Slovenska prestolnica kolesarjenja. Občini Dolenjske Toplice pa ta čas moči usmerjajo v urejanje gradu soteska. Vrsto let smo iskali možnosti za to, da bi vendar se nekaj uredilo. No in vesel sem, da smo letos uspeli na dveh razpisih. S tem denarjem bomo morda v dveh letih ali pa v letu in pol uredili notranjost soteškega gradu, torej Atri, z namenom, da bi to postal nek prostor za prireditve, za srečanje. Leto želijo tudi pridobiti certifikat Zelena shema slovenskega turizma. Ponudniki si prizadevajo tudi za certifikat Zero Waste, nič odpadkov, s katerim se od letos ponašajo v gostilni Mrak na Ratežu. Večina ljudi, ki prenočijo pri nas, jim je to zelo všeč. Tudi, ko k nam pridejo, pač vidijo, da smo veliko materijalov, ki smo jih ugradili v naše pač objekte, da so reciklirani, in jim je to všeč. Vidijo, da se trudimo, da hočeš nekaj pač drugače narediti. Po podatkih statističnega urada je bilo sicer v Sloveniji v letošnjih prvih 8 mesecih več kot 12 milijonov prenočitev turistov, kar je 3% več kot v enakem obdobju lani.